kako zaraščen grad. V njem ni mogoče živeti. Kralj po novem stanuje drugje. Dal si je zgraditi čisto novo palačo, a včasih še vedno obišče stari grad. Samo stoji in strmi van. To je razumljivo, saj je imel svojo edinko princeso Saro neizmerno rad. Kakšna škoda! Več si mi smili. Le kaj počnejo Pepi in ostali? Prž poiščite zlobno vilo. Nekdo te ogovarja. Ni mogoče, brki me žgečkajo. To je še huje, kot če bi te vlačili po zobeh. Hej, Peter! Marko, kaj te dare? Dolgo že iščemo zlobno vilo, pa se nam še vedno ne sanja, kje tiči. Bojim se, da je ne bomo nikoli našli. Marko, ne govori tega. Menda nočeš, da princesa Sara spi 100 let. Seveda ne, rad bi, da bi se že zbudila. Ampak kaj lahko storimo za to? Ne vem, sploh si ne znam predstavljati. Nič te skrbi, zanesi se na moje brke. Deklati neumnosti, zdaj si ga še bolj potrl. Kaj? Au! Kaj si? Brki me vlečejo. Au! Joj! Na pomoč! Pepi! Peter, morda je prav v tistem gradu doma zlobna vila. Menda ne misliš, da Pepijevi brki so povsem podivjali? Poglejmo. Nehajte, prosim vas, kako me boli. Končno sem se ustavil. Nenavadno, zdi se, da je zlobna vila res v tem gradu. Pepijevim brkom ne gre zaupati, veš? Stavim, da gre tokrat zares, boš videl. Vrata so se odprla sama od sebe. Vstopimo, kaj pa imamo za izgubiti? Pozdravljeni! Kakšna glasba pa je to? Smem naprej? Marko, jaz tukaj ne vidim nobene zlobne vile. Res čudno. Peter! Marko! Princesa Odeta, Pepi! Pepelka. Sneguljčica? Kaj vas je pa zaneslo v ta grad? Ne obremenjujte se z nepomembnostmi, zaplešimo. Zabavajmo se. Peter, lepo te je spet videti. Odeta, tudi tebe je lepo spet videti. Kaj počne Peter? Za Petra mi ni Tudi mar, jaz sem te ampak ti, pogrešal. Pepi, ti si veliko lepši, kot si bil prej. Kaj res?
Ej, Peter, poglej tole. Kaj, Patricija, je tudi ona tu? Kaj se pa dogaja? Omedljivo! Prehitro pleševo! Odite, nehaj! Na pomoč! Ne! Nehajte, prosim, ustavite se! Au! Ne morem odpreti vrat. Kaj se dogaja z nami? Ne vem, mogoče sanjamo. Kaj pa vem? Niso sanje. Zakaj si me pocukal za brke? Boli me! Krsta, poglejta! Oh, kako grozljivo! Peter... grof Drakula! A ni ta umrl? Križ! Zakaj se ne boji križa? Ajajaj! Opa! Uhec! Au! Peter! Uhec, kaj se pa greš, si nas pozabil? Tebi in tvojemu Ivanu smo pomagali premagati zlobnega kralja in rešili smo princeso. William Tell. Kaj je zdaj to? Ničesar ne razumem. Ej, ti Tell, ustavi se, no! Pa menda ja ne bo streljal. Marko! Hej! Je izginil. Si videl, kako so se na hitro vsi pobrali stran? Kaj si rekel? Zlobna vila! Peter, Marko in Pepi, dobrodošli v mojem gradu. Ste bili s sprejemom zadovoljni? Si ti naredila privide princese Odete in ostalih? Je bila zabava po vaši meri? Spremljala sem vsako vašo dogodivščino. Torej ti vse veš. Zlobna vila, gospodarica teme, prosim, zbudi Saro. Ne,
Predvsem ste me osmešili. Kako morete? Gospa zlobna vila, samo moja krivda je, da niste dobili poročnega vabila na Sarino poroko. Morate mi verjeti. Ne bom vam odpustila. Na srečen konec lahko kar lepo pozabite. Pepi! Ne bomo se vdali brez boja! Peter! Pazi! Peter! Premagali naj bojo, nekaj se moram izmisliti. Tvoji škornji prinašajo srečo. Saj res škornji. Znesla si se nad mojim prijateljem in tega ne bom pozabil. Zlobna vila! Prosim. Ti šment. Ožgala te bom z ognjeno kroglo. Kako? Čarovnija ne deluje? Prav ti je, ščitijo nas čarobni škornji. Presneto, kaj se dogaja? Ne bom zgrešil. Kaj? To je sobana, v kateri spi princesa Sara. Kaj se dogaja, Peter? Čarobno moč ste mi sicer vzeli, proti trnju pa ne morete ničesar. Na pomoč! Hej, Marko, Pepi! Kako Peter, močna! si boš snel škornje. Kaj, zakaj? Pazi se, če si sezuješ škornje, potem boš spet postal navaden maček. Izgubil boš vse spomine, ki si jih zbral, odkar hodiš po dveh nogah. Kaj si rekla? Ne smeš si jih sneti. Kakšna škoda! Imam ljubezen, prijateljstvo in pogum, ki so enako pomembni kot iskanje tebe, zlobna vila. Vseeno mi je, ali bom znal govoriti in česa se bom spomnil. Kaj? Pa ja ne, to ni mogoče. Nehaj, Peter, prosim. Peter, če boš navaden maček, se ne bova mogla več nikoli prepirati. Ne bom umrl, veste, ne pozabita skupnih dogodivščin. Marko, bodi srečen s princeso Saro, prosim te, in ne pozabi me. Ne! Kaj je bilo pa to? Je Marko s tovarišema premagal zlobno vilo? Boš mi osedlajte konja? Peter, ne daj se. Prosim, ne daj se, Peter. Miau. Peter, res si se spremenil v navadnega mačka. Zlobna vila! Presneti, Peter! Ne bom pozabil, da si
Petra spremenila v navadnega mačka. Pepi, Peter gotovo ne bi zahteval, da se žrtvuješ zanj. Toda, Če bi znal govoriti, bi gotovo rekel, da ne obtožuj zlobne vile za to, kar se je zgodilo. Krivo je njeno ljubosumje in sovraštvo. Hočeš reči, da mi odpustiš? Nismo ravnali prav, Pepi bi ti moral prinesti poročno vabilo, pa ga ni. Zbudi princeso Saro, prosim. Prosim, zbudi princeso Saro, prosim. Le kaj sem storila? Ne morem prekiniti stoletnega spanca. Izgubila sem svojo čarobno moč. O ne. ampak zakaj se je potem takem Peter moral spremeniti v navadnega mačka? Kakšna škoda! O, vaše veličanstvo. Vse sem slišal, Marko. Dobro si se odrezal. Tudi če princese nisi prebudil, se gotovo ponaša s tabo. Sara, žal mi je. Kot ne bi bil vzel za ženo, zdaj ne bi trpela. Odpusti mi, prosim. Poglejte, Sarin obraz dobiva barvo. Sara! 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 To je čudež. Ljubeča srca naše trojice so jo odčarala. Kaj se dogaja? Sara, predraga hčerka, Marko te je s prijateljema Petrom in Pepijem rešil Flora, stoletnega vila spanca, cvetja, na katerega prosim, te je obsodila prosti, zlobna moja moč, vila, ki se skriva v potem, ko čarobnih ni dobila škornjih. vabila na tvojo poroko. Kaj? Vrnila jih bom Petru. Seveda. Učiteljica! Vil je 7. Tudi gospodarico teme potrebujemo, Pepi. Lepa hvala. Marko, obuj Petru škorence. Opomogel sem si. Peter! Vaša visokost, lahko zdaj blagoslovim zakon med Markom in princeso Saro, ki bi ga bila morala že pred Seveda. časom. Ljubezen Marka in Sare ter tovarištvo med Markom, Petrom in Pepijem bosta trajala večno. Kaj pa? Gospa Flora, niste nečesa pozabili? Kaj? Ko smo šli na pot, ste mi obljubili, da me boste spremenili nazaj v vajenca, če le zbudimo princeso Saro. Saj res, skoraj bi pozabila. Tako je že bolje. Zdaj lažje govorim. Kakšne Dovolj moči pa dobro si se imam? odrezal, da lahko postaneš čarovnik. Juhu! Au, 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 au. Pepi, osmešiš se še kot čarovnik.